Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Dame in gospodje, Toti Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Pravkar poteka poletna muzejska noč, v okviru katere v mariborski vojašnici poteka tudi reinscenacija bitke iz druge svetovne vojne med partizani in Nemci. In kot slišite, z vsem tem streljanjem bitka poteka. Jaz sem tukaj na strani partizanov, pa bom malo borce tukaj tudi poprašal. Upam, da ne zmotim preveč. Dobar dan, Toti Milan, lahko malo zmotim. Pa daj mi mir, če veš, da nas pritiska. Zajedi levo naprej! Napred! Gremo tam levo! Franja! Ja, komandant! To je nemško! Ja, komandir! Sem pridi, prva pomoč, ne? A bolni črko imate? Kdo je ranjen? Ja, jaz tu v dimleh. Tu ne vidiš, da krvavim, daj me tu skrbi. Pazi desno! Bacaj bombe! Pa daj, Joža, nehano, ne moš v eni bitki štirkrat biti ranjen, pa to na isto mesto dol. Komandir! Komandir! Zmagujemo, komandir. Gremo čet... Nekaj me motiš, gremo četa naprej! Glej, se ne, ja moram na levo nogo, kaj me boš oskrbela rano ti? Ne moram leže strelat, kaj pravi, da umrem? Ma tu imaš Hanza plat! Kaj mi nemško davaš, povoj mi daj! Ha, zdaj je en gospod zažvižgal. Bitka je končana, zmagala je desna ekipa, torej partizani. Ih, gratulire, Firdenzik. Dobro, gonec, je zmagali, smo ne rabiš več nemško govoriti. Vas? Ne rabiš nemško več govoriti, pušli ste, mi smo zmagali, tako pač je. Feštenih, tenčuligenzi. Joža, Nemec je. Kak Nemec? Ja, Nemec, prav Nemec, iz Nemčije je, kaj ga ne vidiš. Če se z vom vognom pripela prej. En pri švabih je falil, pa so ga zravom vzeli. Daj mi od boja na bajonet dol z puške. Bo, ne nam odavajte nič, no. Zabo mene švaba tu provocira. Pa če je konec? Kot, konec, kot slišite, konec, je šlo kar za res. To je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo Toti Milan, od krivice do resnice. Kom. Naj, ne nahodi, beži!